Dominik Mencej, živjo. Živjo. Sva tukaj v Križankah, na deževen dan, pa vendar diši po maju. So Križanke tako filmsko mesto? Ja in ne, mislim, sej nekako cela Ljubljana je že nekako skozi filme pokrita bila v preteklosti, tako da med drugim tudi, ja. Povabila sem vas, ker ste avtor odličnega filma Jezica, ki se trenutno vrti po kinematografih po Sloveniji. Seveda vam moram čestitati, to je zdaj čestitanje na Radio Slovenija na Valu 202. Ja, hvala za čestitke. Ne. Mislim, končno je film zaživel, je šel na pot ne, po Sloveniji, tako da sem kar vesel na tudi glede vseh reakcij, ki jih dobivam in tudi takole tehle sprejemov, različne oddaje, intervjuje. Kritike so odlične, ne? To vas malo preseneča? Ja, mislim, spoh od začetka, ko še nismo nič pričakvali, ne? Ker prve kritike so prišle že, ko smo imeli v Sarajevu, ne? To svetovno premiero. Ja, sem me kar malo presenetile te kritike, da bodo tako pozitivne. Ne? In to sem definitivno zelo vesel. Nekaterim pusti nek velik pečat ta film. Sej mogoče ne za vsazga, ampak nekatere se pa res dotakne. Film je slovensko premiero prvo v Sloveniji doživel na festivalu slovenskega filma Portorož. Eden od obeh jezicov prejme vesno za najboljšega igralca in pa glas oziroma nagrado vam je dalo tudi občinstvo. Film prejme tudi nagrado vesna za montažo in za najboljši zvok. Zanimivo ne, da ta film ni tako navdušil žirijo, ko se spomnim leta 2014, ko ste predstavili svoj diplomski film Prespana pomlad. Sicer kratkometražni, koliko minut je bil dolg, sem že pozabila. Mislim, da je bil nekje 19 minut dolg. Bil je pa pravi bum nagrad, prejme vesno za najboljši film, za režijo, scenarij, za najboljšo žensko vlogo in celo za scenografijo. Takrat žirija se je nekako odločila, kot da bi hotela povedati malo slovenski tej filmski sceni, naj se malo zbudi, ker verjetno pač so ocenili, da je malo slabše leto in potem so rajš dali študentom tudi dokumentarnemu filmu Nesiniša Gačiča za glavni celovečerni film, ne, kar je bilo takrat tudi mal tako sporno. Mislim, da je bil to bolj tako neko kot ogledalo. Ne. Ne bi rekel, da je moj film bil neki presežek, ampak bolj se mi zdi, je bila bolj tako pač kot neka pokazatelj, kaj si žirija miselno na splošno o celoti. Ne. Ko smo že pri festivalih in nagradah, dejali smo že, da je svetovno premiero doživel film v Sarajevu. Tam ni bilo nagrad, ampak slišala sem iz raznih ust, da je bilo neverjetno vzdušje in da so vas res odlično sprejeli. Ja, mislim, zelo dobro smo bili sprejeti, res je bila polna dvorana, tudi se mi zdi, ko sem gledal skupaj s publiko, so nekako živali v filmu, dejansko se je bolj prevedel film, kogar sem si predstavljal, ker je vsem zelo slovenski. Je bil pa ja, v tekmovalnem programu, kar se mi zdi, je že samo po sebi neka zelo velika stvar, no, da si izbran, mislim, da je samo 5 filmov v tekmovalnem, če se ne motim, je to se mi zdi tudi zelo velika neka spodbuda za nas bila. Kasneje je bil tudi v Herceg Novi, tam je prejel nagrado žirije. Fedeora? Fedeora, tako, to so kritiki Mediterana in Evrope. Mi je tudi to bilo zelo veliko presenečenje. No. No, med drugim so zapisali, da to zgodbo lahko osebno doživljajo na vseh kontinentih, da gre za neko tako univerzalno zgodbo. Ne? Vaša protagonista sta dva mlada, eden je bolj temperamenten, igra ga Petja Labovič in drugi je miren, tak bogoslužen, predan svoji materi in tako dalje. Sanjarita o neki svobodi, skratka, kako bi se izmuznila iz te prlekije, iz te vaške realnosti in to ima seveda nekako uspe. Pri road movie smo navajeni, da so neke stare gare, vi pa se vzeli dva predelana mopeda in je vžgalo, ne? To je ja, čist prvotna ideja, je bila že od Mihe Černeca, od producenta, da gre fant z mopedom do dekleta. Že to me je pač takoj pritegnilo k samemu projektu, ker je neki nevsakdanjega. Malo spominja mogoče recimo na resnično zgodbo od Davida Linča, kjer gre z malo kosilnico na neko res dolgo pot, ne, pa še zelo star človek. Ne. To mi je bilo zelo všeč, se mi je zdel, je zelo odzvanjalo neki pristnega za naše okolje. No, se mi zdi, pri nas je tombos kot prevozno sredstvo dejansko na podeželju zelo prisoten, je zelo velika stvar. Ne. V resnici že ta dva moja dva lika, ki živita v tej vasi, sta na nek način že zelo svobodna za tiste pogoje, ker imata te mopede, dostop do mopedov, medtem, ker nekdo recimo mora iti peš s kolesom, je na veliko slabšem kot ona dva. No.
Brala sem, da kostanjevist je Boris Grgurovič, to je beograjski mlad avtor vaših let, tudi avtor dramskih tekstov, radijskih iger, tudi scenarijev. Pa me zanima, kako ste se vi sploh srečala in če je to vajno prvo sodelovanje. Ja, to je najno prvo sodelovanje. On v resnici je bil že zelo zgodaj na projektu. Prvotna ideja je bila, da bi nekako sodeloval z nami pri scenariju Srđan Koljević, ki pa je bil takrat zelo zaseden. On je bil sicer potem mentor in tako na scenarnici in kot tudi na First Film First. Je pa pač rekel, da bi se pa posvetil kot soscenarist, pa preprosto nima časa in je predlagal takrat svojega študenta, zelo obetavnega, Borisa Grguroviča, da mogoče bi pa to bil projekt za njega. Tako da ja, je bil zelo primeren za ta projekt. Ne. Sej, nekako je težko vedno te sodelavce iskati, kar fino, no, da smo ga dobili. Potem pa je sledilo ogromno stvari, da se film zgodi, če se pošalim, ne? Ja, dolg proces je nasplošno, že tako za evropski film, za slovenski, mogoče še pikico daljši. Vedeli smo že od samega začetka, da ta film sam po sebi je že klical po koprodukcijah, že tako smo imeli soscenarista iz druge države, iz Srbije, plus vedeli smo, da bodo šli na pot proti jugu, proti vzhodu, se pravi Hrvaška. Smo takoj razumeli, da pač to je projekt, ki kliče sam po sebi po nekih koprodukcijah. To pa za sabo potegne veliko nekega časa, ker je treba to vse nekako sklejevati, sestaviti za prijave, ne, ker v resnici ti se prijaviš na Slovenskem filmskem centru in potem, ko dobiš, šele takrat se greš lahko prijavljati na koprodukcije v drugih državah, kjer spet to lahko kolesje traja, ne, in čakaš, ne, seveda delaš druge stvari v življenju takrat, ne samo da čakaš, ampak za sam projekt pa ja, lahko to pomeni leta v bistvu nekega stanja. Ne veš, kdaj boš šel snemati, a bo ali ne bo. No, ampak vi se, kot sem lahko brala, med tem časom snemali dokumentarec Odraščene s Sinišo Gačićem in pa seveda tudi razne TV serije, pa še kaj, ne? Ja, res je, skozi hočem biti v pogonu. Druga stvar je pa čisto preživetveno, se moramo nekaj delati. Ne. Za vsak dober film pravijo se spodobi, da je nekaj autobiografskega. Ne? In ta film ima gotovo veliko teh elementov. Kot prvo smo v letu 1999, kot pa vem, ko sem pogledala po Googlu, da je vaš letnik rojstva 1987, to pomeni, da ste bili v letu 1999, ko se film dogaja stari 12 let. Ta čas je gotovo imel neke namene, zakaj prav ta čas? Ja, mislim, več je namenov, zakaj smo ta čas izbrali, ampak ja, takrat sem bil star 12, recimo, da se spomnim tistega časa, glih se mi je začelo dogajati neko življenje, da so mi ostali neki spomini, ki so pa zelo prisotni, se mi zdi, takrat se začneš nekako prebujati v življenju, in tudi stvari, ki jih takrat doživljaš, potem nekako vplivajo še kasneje na te. Je pa res, da ja, smo izbrali protoletnico, ker je bila nekako zelo specifična prestop v neki novega. Tudi zaradi tega, no, ker se nekako poveže skupaj in zgodbo in z temi liki. Vedeli smo pa, da mora biti v preteklosti, ker danes se taka zgodba ne more več zgoditi. Mislim, saj ne v taki obliki, ker imamo pač si pametne telefone, neke družbene omrežje in tako naprej. Ne. Zdaj vemo, ne, film se odvija v Prlekiji, kje pa ste vi preživeli vašo mladost? Jaz sem predvsem v Domžalah preživel mojo mladost. Tja smo se preselili, ker sem imel 3 leta, tako da v bistvu ja, celo svojo mladost sem tam odraščal. Ampak ja, Prlekija mi je ostala zelo v spominu že prvič, ko sem šel tja na Grossmanov festival, ne vem, kdaj je bilo to. In mi je ostalo v spominu in tudi ljudje tam so se mi vtisnili nekako v spominu. Vedel sem pa, da za to zgodbo moramo iti nekam malo bolj odročno stran, sicer bi bilo še več opcij po Sloveniji, ampak tisto okolje me je nekako za ta film zbudilo, pač da ima nek šarm. Ko sem začel razmišljati mopedi pa kribi tam, da v bistvu nista najboljša prijatelja, ne, moped in te usponi, tako da tudi to doda nekaj zanimivega. No. Ampak vi tudi sami pravite, da ta dva junaka nista tipična junaka road movie-a? Na nek način sta tipična, ker se pač iščeta neko svobodo, to je zelo pač sinonim za road movie. Mogoče nekak, kaj pa vem, sta taka
bolj sta preprosta, no, mogoče kakor večina njih v tem pogledu, da se ima mogoče pot zgodi bolj naključno kot zares premišljeno. Ne. Vse je njuna prvotna ideja, greva do Ljubljane, pa pol nazaj domov, potem pa gre to naprej in naprej. Ne. Se pravi, sama pot jih kliče, ne da bi ona da to zavedala se. Ne. Je pa tipično, da so se v takih filmih, road movies, so se pa nekako junaki diametralno prav nasprotni. Ne. To daje temu filmu tak žanr. Ja, mislim, definitivno, pa tudi ja, liki, ki jih spoznavajo, da jim nekako odpirajo obzorje, se pravi, hočeš, da nekako niso pač štirje isti, ki grejo na pot, ker potem se bolj malo zgodi, ne, nekako zgodba nastaja glih v tem, ko so različni karakteri udarijo en ob drugega, na poti je to vedno potencirano, ne, ker pač tako pač je, ne, v resničnem življenju na poti, na potovanjih si želiš za svoj lik, da nekam pride in da nekam pride ponovat rab en drug lik, ne more sam pridati nekam, tako da potem to začneš tako nekako sestavljati, kot neko sestavljanko v neko zgodbo. Potem se to nekako premeša, da Tomaž postane bolj nekako veš same situacije, ki se nahajata in Anton pa ne ve, kaj bi, nekako se dobesedno razideta za nekaj časa, ne, ampak to odlično pokažete, prav s temi flashbacki nekako nas kos opominjate na redosled dogodkov, ki ni linearne, ampak ti so za nazaj in to vam je odlično uspelo, res. Ja, hvala. Mislim, to je bila ideja, ja, da v resnici pot, ki je zelo linearna, ne, da jo razbijemo v neko pripoved, ki ni linearna. Vzeli smo si za fokus Tomaža, ne, in Tomažovo razmišljanje, tako da je bila skozi ideja nekako skozi njegovo, kot bi rekla, skoraj perspektivo, povedati to zgodbo, se pravi, mogoče da deluje skoraj kot neke vrste njegov spomin ali pa ja, njegovo razmišljanje o nekih stvareh. In s tem, ko on razmišlja, tudi mi potujemo in tako naprej. In ko on nekaj razume, mi razumemo in tako dalje. In ja, tak subjektiven način pripovedi mi je zelo, zelo všečno. Se mi zdi, lahko nekaj drugega še doda zraven, kogar če bi videli samo eno zgodbo objektivno, linearno, se pravi od A do B. Manjšo pot potem te liki naredijo dejansko. Ne? Je ista pot fizična, ampak njihova notranja pot je pa zelo krajša. Pa. Nehno so neka nepričakovanja, ne? In to daje res tako strast filmu in toliko dogajanja, tako da nikoli ne niti na enem mestu ne popusti, ne? Vedno nas nekje drži in vedno smo še in še v pričakovanju, kaj bo pa zdaj, ne? Tako kot iz ovinka. Ja, mislim, vsak film je neka zelo velika priložnost, da gledalcu nekaj daš. Da mu ponudiš nekaj mogoče, neko, tudi če je to samo neka misel na koncu filma, ki je mogoče prejšen dan ni imel, pa je danes zdaj mazred ogleda filma, se mi zdi, je to zelo velik dosežek. No, poleg teh dveh jezdecev, dveh glavnih protagonistov nas pa še dodatno presenečate z Nuno, pa me zanima, ste vi kdaj v življenju srečali tako Nuno? Ne, pa sej v resnici tudi taka Nuna v Sloveniji recimo ne bi mogla obstajati. Ne. Lahko pač povem, da ona pač ni Nuna, ne. Ona je tam na odvajanju. V Sloveniji ti prisilno ne moreš biti Nuna, ne. Se pravi, je to samo prostovoljna stvar. Ona je pač kot na neke vrste rehabilitaciji, kamor jo je poslala družina. Sem pač upal, da se bo to začutil, da je ona pač to obleko od Nune samo ukradla. Zato, da bo pač lahko lažje dobila ta štop. Sem mislil, da bo dovolj nekih indicov v njenih oblačilih, se pravi drugih, ki jih ima, pa v njenem narastku v laseh, ki bi nekako dražil, da je nekih 6 mesecev zdaj bila na tem odvajanju in pobegnil tam. To so neki taki detalji, ki v resnici zgodbe ne spremenijo zares. Ne, nisem spoznal take Nune, ker mislim, da je zelo težko, če obstaja. No. Znemirljivo pa je, da prav v vašem filmu doživimo Petra Musevskega, ne, ki ga žal več ni. Zelo zanimivo, kako je sploh prišlo do tega, ker dejansko tisti igralec, ki smo ga prvotno želeli, potem on dan ni mogel in je tako na vrat na nos, je Musevski pač prišel na snemanje in odigral vlogo. Se mi je malo žal, ne, ker potem je igral nekega bosanca v resnici, ne, ali kaj, ki bi lahko mogoče spremenil vlogo, če bi imel malo več časa njemu bolj, kakor pravim, ne, vedno imam rad, da pač, ko imaš nekega igralca v mislih, da pač je lik tudi del njega. Ne. Poznala so se že od serije. Mi je bil pač zelo prijeten, v bistvu na koncu prijeten izbor za to vlogo. Tudi se mi zdi
da bi on bil zadovoljen, no, s tem ni videl nikoli, ne, kaj je naredil. No, pa potem je tu še vloga starejšega prekaljenega motorista, ne, in me zanima, ste vi se odločili za Nikolo Kojo, no, to je zelo popularen srbski igralec, sploh, ne, danes. Ja, mislim, smo žonglerali par opcij, kdo bi to lahko bil, seveda je on zelo hiter prišel med top par, zaradi tega, ker pač je tudi v resničnem življenju motorist, poznamo ga vsi iz najrazličnejših vlog in ima to persono, ker vedno, ko smo pisali scenarij, smo pisali stari bajker, ne, in smo, kdo bo lahko starega bajkerja dobro odigral, pač smo si ga zaželeli dosti zgodi, potem smo pa pač poslali scenarij in upali, da bo za in je bil za. Je super odigral to neko mladost v resnici, ki jo ima v sebi, ne. Ampak tudi je dosegel to v očeh obeh in Antona in Tomaža kot nek oče, ne, ki jo ona dva v bistvu v realnem življenju nimata, ne? Ja, mislim, to se kasneje skozi zgodbo se nekako začne tako izoblikovati ta odnos med njimi, ne, da on mogoče bolj očetovsko figuro pa prevzame. Je pa res, da na začetku je zelo nasprotno, ne, ga oba dva nekako zavračata, mogoče Tomaž niti ne to kot Anton. Definitivno je to povezava tukaj z celotno temo, ki je zraven tudi ta nek odsotni oče in iskanje sebe, da je mogoče nekako s tem tudi povezano, se pravi tudi nekako odraščanje v tem pogledu in ja, definitivno je on potem ta neka figura, ki jih malo zapelje, malo odpre neke misli in malo vzor, ne pa preveč vse, ker tudi ni. Tudi sam, ne, želeli smo ga tako napisati, da ja, da je na prvo žogo bi takoj pomisleni, da je neka očetovska figura, ampak hkrati tudi smo ga hoteli napisati, da sam on ne bi želel to biti, pa je potem tudi tle malo zanimiv nek tak, mogoče malo vrtinec tega njegovega notranjega monologa. Velik truda je dal, mogoče se niti v filmu samem ne vidi to, koliko je truda vložil. Film vam kot medij veliko pomeni. Se vi spomnite vašega prvega filma, ki ste ga videli? Uf, ne. Prvega se ne spomnim. Ne vem, kaj je bil prvi igrani film. Vem, da takrat so bili še popularni filmi, ki jih nisem smel gledati, pa so potem v šoli, v osnovni šoli, ko si nek prvi, drugi razred, potem debatirajo tisti, ki so ga videli, ali naskrivaj, ali so jim pač starši pustili in potem si v glavi seveda ustvariš, ne vem, kak bo zdaj ta Terminator, ne, ko ga boš prvič videl, ne. Prvi filmi dejansko so bili verjetno, ki sem jih spoznal tako, pač preko govoric, ne, da bi jih gledal, ne. Prej so seveda risanke, ne, ali pa nek mladinski program, recimo, ampak da so pustili neke velike pečate, prvi filmi so bili pa v resnici glih tako, bom rekel, nekje leto 99, takrat so se začeli te neki filmi, ki so me takrat kot 12-letnika malo šokirali, ker jih mogoče nisem razumel, recimo Matrica je bilo tisto leto, sem šel s sestro, ki je starejša, gledati v kino in nisem razumel nič kot 12-letnik filma, vedel sem pa, da gledam nekaj zelo dobrega, nekaj, kar hočem še gledati, ne, in sem potem še enkrat ga šel gledati. Še vedno zelo malo razumel, ampak mi je pa postil nek ta pečat, da pač je film lahko premikati od neke idejne sfere, ne samo teh osnovnih. Ampak film vas spremlja vaš čas, ne, od karkoli ustvarjate? Ja, mislim, imam rad filme, je pa res, da jih mogoče manj gledam kot neki ljudje, ki več gledajo filme, nekako se zelo hitro zasičim z njimi, pa potem mi je kar preveč, mogoče nekimi premori se spravim pa gledam filme, me spremljam, jo, seveda imam zelo, zelo veliko filmov, ki mi skos nekako odzvanjajo v glavi, film je zanimiv medij, no, kot tak, ga imam zelo rad. Kaj je tisto, kar vas izziva za naprej? Film je ožgal, ne? Vsi v njem govorijo, vsi v njem debatirajo, je zanimanje, ne? In to je po dolgem času slovenski film, ki nas je vse vznemiril. Ja, super, to je zelo lepo slišati. Ja, sanje za naprej so definitivno naprej delati filme, delati še boljše filme, ni pa neki, da bi imel zelo definirano sanje, kaj je točno so. Nekako v tej smeri naprej pa probati čim boljše. Ja, se v bistvu že ustvarjava naprej z Dijanom in mojim kreativnim tandemom, so scenaristko, piševa celovečerni film, ki ima zdaj nek delovni naslov Krompirjeva nevesta.
je že dobil sredstvo za razvoj, tako da verjetno naslednje leto mogoče že dobimo za realizacijo in potem koprodukcijo in spet, tako da čez nekje 4 leta lahko pričakujemo, ne, že naslednji film. Ta začetna faza mi je mogoče ena težjih, zaradi tega, ker preden najdem neko zares idejo, preden znam to idejo, ker idej je več, preden znam idejo zapakirati v nekaj, kar se mi zdi vredno filma, ne, kar traja in to lahko traja pač ja, tako pravim, par let, da se pa izkristalizira. Smo na dobri poti, no, za naslednji film. Kaj ti so najbolj zanimljivo pri filmu? Mislim, za mene osebno, meni je samo snemanje definitivno najbolj zanimljivo, ampak je tudi najbolj mogoče naporno v smislu kompromisov se takrat začne dogajati, ne? Ker dokler ti na papirju delaš, papir dovoli vse, ne? Potem pa, ko pridemo v produkcijski svet, kjer je treba nekako to fizično izvesti, največ teh prvotnih idej začne postajati nekih drugih idej, ne? In potem iskati te rešitve, ampak po svoje so mi pa itak seveda vse faze všeč, če ne bi tega sploh delo, ne, se mi zdi, je in ta faza začetna, kjer iščeš te ideje, nabiraš, iščeš, bereš, probaš kombinirati, ko imaš 4 ideje različne, za različne filme, pa jih skombiniraš v en film, pa si tako, o, to pa je mogoče zanimivo. In tako naprej, že ta faza je zelo zanimiva, potem pač seveda ta čista izvedbena, pa tudi potem postprodukcija, kjer dejansko še enkrat narediš ta film, ki si ga že posnel, še enkrat začneš pisati od začetka, ne, z montažo. Ne. Nasploh se mi zdi, film ima to moč tudi igrani, tudi neka čist žanrska zgodba, ima to moč, da v resnici ustvarja neka ali mnenja, ali neke občutke v ljudeh. Treba tudi nekako odgovorno pristopati do tega, ker v resnici, kar ustvariš, ustvariš za dlje časa in mogoče niti se ne zavedaš, da ima lahko neke posledice ali pa jih nima. Kulturno zavest ustvariš v resnici z nekim izdelkom, ne, se pravi, ima to pozitivno ali pa negativno, lahko tudi neutralno posledico, ampak je pa treba se zavedati, ne, da vse niso kratko sam filmi, ne, sam za pogledati, se pravi. Moramo vedeti, da se nekam to pa preslika. No? Sej, včasih res to ni to tako močna stvar, ne? Ampak ja, si je vsem dobro predstavljati, kako bi pa to gledal nekdo, ki recimo spoh nima svojega še pogleda na svet in zdaj vidi to, da rečeš temu ustvarjalcu, ne? In njemu bo to zdaj vse preslikalo za celo življenje. Ne? In potem pa to lahko začneš gledati veliko bolj, da imam neko odgovornost, ne? Kot nekaj delam, kaj delam. Ta film, če se še hipec vrnem k jezdecema, ima tudi to močno poanto religije, ne? In ta se prav kaže v obeh likih na svojstven način. Ne? Kaj pa vaš odnos do tega? V resnici v filmu je religija, velik del pa v resnici mogoče še večji je vera, ne? Ker jaz ta dva pojma vse ne enačim. Vera je nekaj, kar se meni zdi zelo zanimiva, zelo pomembna za vsazga, tudi če ni religiozen. Odgovarjam pač na ta neka naša klasična vprašanja, zakaj smo tle, ne, zakaj obstajamo, kaj je smisel vsega. Ma seveda zelo veliko povezavo z nekim road movijom, ki je točno to, greš v svet, da najdeš sebe. Ne. Vera v resnici je neko sredstvo za mogoče iskanje nekih odgovorov. Ja, sem hotel ga tudi vključiti ta aspekt v film, plus da seveda religija pri nas zelo močna stvar, se kdaj kar malo tako spregleda, mogoče čistko idejno, ampak v resnici je pa močna stvar in ima tudi nek vpliv na ljudi. Ne? In zdaj tukaj v tem primeru je predvsem Tomaž Tane, ki potem je nekako glih na tem presečišču, ne? Nekako ima to neko tradicionalno vzgojo, pa se nekako ne čuti del nje, ne? Ne govori z njim ta by the book vera, on pa ima ful ene vere svoje, notranje, pa je ne zna razlagati skozi neko, ne, Biblijo ali pa skozi neke nauke, ne, in išče potem svojo pot, ne, za to vero. In on na koncu je ne zgubi, on je kveče ima mogoče še več, ampak jo najde na svoj način. Ne, in on raste s tem, ne? Tako, ampak nekako mora iti stran od tega kalupa, ki je na začetku ustvarjen za njega, ki mu ni domač, čeprav je zelo pač domača stvar, ne. Mora iti stran, mora iti skozi to, da pride do nekega svojega razumevanja, no, sveta. No, prej so se pogovarjali in ste omenjali to matrico. Kaj pa umetna inteligenca in film?
To je pa zelo težko vprašanje, ne? Ker umetna inteligenca tako hitro napreduje, da dejansko ne moramo pričakovati, kaj se bo zgodilo. Ne? Marsikdo, pač prav ti znanstveniki, ki se s tem ukvarjajo, pišejo papirje zdaj in imajo diskusije, da ne morejo predvideti, kaj se bo zgodilo, ne? Tako da kaj šele mi. Ne? Ampak ja, mi je zanimiv aspekt. Čistko, no, ker recimo zdaj imamo že ta tekst to image generator, ne, se pravi, da ti vpišeš z besedami hočem sliko mačke in nastane popolna slika mačke iz ničesar, se pravi, ta umetna inteligenca ustvari in potem sem videl nek avtor na Instagramu je objavil, ne, ja, čez par let pa boš vpisal en stavek in ti bo zgeneriral cel film, ne, se pravi, od začetka do konca, se pravi, kot si danes predstavljamo na Netflixu, kjer search iščemo film, ne, bomo tam upisali film, to pa to pa to in dal play in se bo kar začel predvajati ta film, ki nikoli prej ni obstajal nikjer, ne, ker v resnici, če si tako predstavljamo, je to čisto mogoče, ne, ker vse, kar rabiš, je dovolj velika baza podatkov, iz katere potem pa dovolj močna procesorska moč, ne, da to ustvarja. Ja, danes imamo že glasbo, ki tako obstaja, slik, ki tako obstajajo, pač tekste, ki tako obstajajo, ne, se prav, ki so praktično že neprepoznavni od resnične človeške stvaritve. Ne. Tako da jaz mislim, film je tako je pač zatem prihajalo. Še tole, Tarantino ali Andrej Tarkovski? Tarkovski, po mojem, mislim, njegov Stalker je nekje čist pri vrhu med mojimi najljubšimi filmi. No. Tarantino mi je to zelo ljub. Ampak ja, pride nekak nižje, mal za njim, no, ker se mi zdi, kar mi je blizu z Tarkovskim, je pač to, da film uporablja za upodobitev kot neke vrste sanskega, nekega občutka. Film so sanje, pri njemu ali pa skoraj neka poezija prikaže film v vse svoji moči medija, se mi zdi, kar me vedno fascinirano, ker je res nekaj, kar ne more biti ne gledališka predstava, ne roman, ne slika, ampak je lahko samo film in se mi zdi Tarkovski je eden izmed teh par mojstrov, ki so uspeli ustvariti čist prvinsko filmske stvaritve. Dominik Mincej, hvala za ta pogovor. Jaz vam napovedujem izjemno filmsko pot in se temu tudi krati zelo veselim. Ja, hvala, res hvala, da ste me povabili z veseljem še kdaj. No.